tehnozvezek. Mislim, da ima 5-6 različnih elementov. Osrednja sta kick pa bass, pa hi-hat, pa potem še malo razširitve vsake od teh opcij. Modulov je kar veliko, tako da kar gremo začeti. Kar iz nule. Gremo new. Pa upam, da se vam tale plat bom zbrisala. Upam, da se vam prikaže ta 8-kanalni mikser, da ga imate že shranjenega tukaj pod override template. Pa damo glavni signal ven. Najprej si bom pomapirala signal na, se pravi, audio output na moj interfejs, na zvočno kartico, pa bom dala tudi čim daljši lag, zaradi tega, ker je zvezek kar obsežen, pa da mi ne bo klipalo. Pa potem bom še za opcijo snemanja bom tudi z glavnega outputa dala še v recorder signal, sam to, da bomo imeli možnost mogoče kaj posneti. Kot vedno in še predvsem pri ritmičnih zadevah je urica zelo pomembna. Uporabljali bomo ponovno ta clocked od impromptu, ki smo ga imeli že kar nekajkrat. Nastavili bomo malo više BPM-e, da bo zadeva malo bolj poskočna. Online si lahko pogledate, kako se kakšni žanri nekako okvirno delijo po beats per minute, ne? Bitih na minuto. Zdaj tehno se nahaja tam nekje 120 do 135, lahko je tudi hitrejši, ampak nekako obstajajo parametri za posamezne žanre. Zdaj imamo clocked in prvo stvar, ki jo bomo naredili, bo tako imenovana brca ali kick, pa si lahko kar tukaj od zgori v kanal, v prvi kanal napišemo kick, tako da bomo vedeli, kaj je. Ta mikser je zelo fin, ko lahko dobro pomapiramo oziroma si napišemo, kateri signal je kateri. Pa zato, da bi sprožali sekvenco oziroma da bi sprožali kick, nekako ni priporočljivo, da gremo direktno iz clockta, ker potem bi dobili res popolnoma predvidljiv samo trigger in povsem nemodulirano brco. Zaradi tega bomo uporabili tako imenovana vrata oziroma gate, pa si kar vzamemo gate sequencer tudi od impromptu. In ta sekvencer je super, ker ima do 64 različnih možnosti nastavitev te brce. Tukaj v tem delu konfiguracije lahko tudi zbiramo, kako delimo te dele, ali na 4x16 te vrata delimo, ali na 2x32, se pravi, ali vse štiri vrstice vsako posebej lahko nastavimo, ali nastavimo posebej dve vrstici pa dve vrstici, recimo, ali pa da vseh 64 vrat lahko posebej obravnavamo. Za neke vrste voice oziroma glas, ki nam bo proizvajal ta kick, bomo pa izbrali kick all od Befakota, ki obstaja sicer seveda, tako kot vse stvari od Befakota, obstaja v fizični obliki tudi. Je kar zabaven, ker se da vse možne vrste brc in ritmov delati s tem kikom. Zgleda zelo enostavno, ampak bomo kmalu videli, da mogoče niti ni tako blazno enostaven. Mislim, ni tako enodimenzionalen, to hočem reči. Sama vrata bomo nastavili tako, da bomo imeli 4/4 takt in to najlažje naredimo, da izberemo vse štir
te zelene pikice na vsako četrti udarec. Tukaj vidite, da je tudi ena taka tanka razdelitev med posameznimi pikicami, in izberemo, pa da ne bo kik popolnoma čisto predvidljiv, da ne bo samo tup, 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 ne. Ga gremo tukaj v zadnjem delu mogoče malo spremeniti, pa izberemo ne samo eno čisto linijo, ampak malo razbijemo to predvidljivost tega ritma. Zdaj, tu gor smo nastavili 128 BPM-ov, ampak želimo si seveda še hitrejših udarcev, zaradi tega jih pomnožimo krat 4 in peljemo urico 1 notri v urico od vratnega sekvencerja. In ta nam že, kot vidimo s temi utripajočimi lučkami, nam že proizvaja neko sekvenco. Okay. Za vsak slučaj, včasih se nam zgodi, kadar delamo z gejti, ki odpirajo eno zadevo za dalj časa, pa seveda, če hočemo imeti vse stvari na isto, na isti začetek nastavljeno, je precej varno, da imamo možnost resetirati to, kdaj se clock sproži. Kot boste videli, bomo imeli še en tak sekvencer, in da se te dva sekvencerja med sabo sinhronizirata, da ne pride do kakšne nesinhronosti, vedno iz clocka peljemo reset, in s tem gumbom reset lahko resetiramo nastavitev, se pravi, da se začne sekvencer na prvem udarcu povsod, kjer ga imamo speljanega s to urico. Potem gremo tudi iz tega prvega gejta, iz teh prvih vrat, gremo seveda v kick all, ki je ja, kot drum hardware clone synth voice, se pravi, mi ga bomo uporabljali kot drum, sicer je pa, ima pa funkcijo glasu, ne. Potem pa lahko mogoče kar poslušamo, če se ga že kaj sliši. Ja, imamo že nekaj debelega, kosmatega, ampak kar ploščatega hkrati. Zaradi tega in povsem predvidljivo, vsak udarec je enako intenziven. Da, najprej bomo modulirali voltage control amplifier in ga dvignemo malo dol, in s tem že dobimo neko širino tega zvoka. Tudi čas razpada te ovojnice bomo nastavili čisto malo višje, in sam ton bomo nastavili tudi malo višje, zaradi tega, da dobimo malo bolj intenzivno, ne tako zabasiran udarec. Uglasili ga bomo na 65, 275. Mislim, da je to ta prava uglasitev za G-mol. To nam bo prišlo prav kasneje, ti izračuni hercev recimo prav pridejo kasneje, ko poskušaš z nekimi drugimi recimo melodijami uglaševati ta kick, zaradi tega, da se ne sliši, kot da stvari ne spadajo skupaj. Zdaj imamo vse te kike isto intenzivne, da bi naredili, da bo vsak kik imel malo, oziroma da bo imel med sabo malo raznolike intenzitete, izberemo ponovno sekvencer ADDR sekvencer. Mislim, da smo to že imeli, ko smo delali en melodični zvezek. S tem zelo fino lahko več korakov, ki prihajajo iz sekvence,
med seboj oblažimo ali pa intenziviramo. Tukaj lahko gremo plus v plus volte ali pa v minus volte pri vsaki. Zdaj seveda nočemo, da je vsak kick povsem drugačen, zaradi tega, ker ne bo potem stvar zvenela kompaktno, ampak recimo, da peljemo iz tega gejta, gremo peljati ta klok, potem pa reset spet na isti klok damo in zdaj se mi je že nekaj zmedlo in zato dam ponovno reset. Tu v tem kiku lahko nadziramo ne samo to, kdaj pride trigger notri, ampak koliko je intenziteta, gaina, se pravi moči tega signala. In seveda lahko s tem podaljškom ADDR sekvencerja lahko vsakega od teh bitov posebej obravnavamo in rečemo, da ima vsak, svojo intenziteto. Gain peljemo iz outputa tega sekvencerja. Vse damo do konca, potem bomo pa atenuirali določene od teh. Ker imamo tukaj več kot samo 8 stepov, mislim, da je teh pikic, ki smo jih izbrali, je 20. Potem lahko dodamo, tukaj imamo pa samo 8 stepov, lahko dodamo še dve razširitvi oziroma tako imenovani extension, ki se mu reče ASX, ki je prav namenjen temu, temu ADDR-ju. In potem spet vse te stepe obrnemo v plus 10 voltov, pa dupliciramo potem še naslednjega. In potem lahko umilimo kick na vsako, recimo na vsak peti udarec. Oziroma malo poslušamo, kaj se nam dobro zdi, kdaj je fino, da kick mečkano potone. Zdaj nam nekje bi morali še nastaviti, koliko udarcev nam zaznava. Aha, tukaj na steps kliknemo na desno in zdaj nimamo samo 8 korakov, temveč 24, ker smo izbrali 3x8 stepov in tukaj napišemo 20, zaradi tega, da mi detektira tukaj samo 20 korakov, da se na enak način stvari lupajo. Kot vidite, ko pride tukaj do 20. koraka, potem gre spet na prvega. In zdaj to lahko omilite oziroma po nekem glasbenem okusu nastavite, pa lahko spreminjate tudi volte, v katerem rangeu se vam dogaja. Meni za kick najboljš plus minus 10 voltov ADDR deluje. Zdaj pa, da bi zdaj kick precej, še vedno precej ploščat in da bi bil malo bolj crunchy, malo bolj razširjen, dodamo en filter, ki se mu reče Debriatus Wave Destruction, nekaj, kar nam bo popolnoma uničilo valove ali pa odvisno, koliko bomo pustili, da nam valove uniči. Zdaj pa gremo namesto ven iz kika, bomo output dali iz tega debriatusa, pa bomo iz kika ven šli v input od debriatusa in potem nastavimo, malo dvignemo fold, ne preveč, crash pustimo pri miru, distortion dvignemo kar precej in saturacijo tudi kar precej, da ima malo več te tridimenzionalne širine ta kick. Za en tak trikec lahko dupliciramo to zadevo, ta
output. Pa peljemo enega direktno iz Keycalla brez filtra, pa drugega iz filtra, tako da nam mogoče še eno tako dimenzijo odpre, da se ta osnovni kik sliši, pa potem še to, kar je filtrirano na vrhu tega, pa lahko potem tudi razmerje glede na naš estetski okus nastavimo. V redu, zdaj smo zaključili najbolj osnovni ritem, brco. Vmes za predah bi vam pokazala en modul, na katerega me je opozoril Miha Godec, in sicer gre za vprašanje vrčevanja s požrešnosti CPU-ja. To je en modul, ki se mu reče strip, in s tem stripom lahko uravnavamo tako zelo zabavne stvari. Če smo zelo nagajivi, lahko randomiziramo gumbe v neki celi, nekem celem pasu modulov. V tem primeru grem, označim tukaj na stripu puščico v levo, se pravi, da mi bo celo to skupino, ki smo jo ravno kar naklikali, z kikom obravnavalo kot eno zadevo, kot združeno zadevo. In zdaj recimo lahko kliknem randomizacijo tega pasu in mi je kar naenkrat spremenil čisto vse nastavitve v tem pasu, kar je dokaj glasbeno dokaj nevaren poseg, ampak mogoče za kakšne melodične zadeve pa za ta prave module to povsem deluje. Kar je pa zanimivo pri vrčevanju CPU-ja, pa lahko tukaj na gumbu off odklopimo cel ta pas, kar pomeni, da če bi hoteli kar naenkrat odklopiti kick, bi ga lahko. To vam bom pokazala še kasneje, kako to v praksi deluje, kar je kar zabavno. Edin tak posebnost tega stripa je, da vedno moram klikniti on, predno lahko kliknem off, pa off, preden kliknem on. Se mi zdi, da malo pozabla, kaj, pa če kakšno spremembo naredimo v tem stripu, se mi zdi, da pozabi, da smo temu pasu rekli, recimo, da je prižgan na on. No, zdaj gremo pa razširiti malo ta kick z neke vrste akcentom, kar pomeni, da bomo brco filtrirali. Vzamemo čist enostaven filter, frekvenčni filter, ki se mu reče Lala. Temu bomo dali en delay. Recimo vzamemo ta kronoblob, ki je kar kičast delay, ampak se ga da, če ga zmerno uporabljamo, se ga da fino uporabiti. Pa potem še en filter, ki se mu reče font. Ki ima samo cut-off pa rezonanco, pa ima low-pass filtra, band-pass filtra, nič posebnega. In temu dodamo še en, no, ali pa najprej povežemo to. V input tega filtra bomo peljali v srednji output kick-all modula. In potem bomo šli iz visokofrekvenčnega filtra v input od delaya. Aha, delay bomo sinkali z glavnim klokom, ki ima 128 BPM-ov. Potem bomo šli v output. Zdaj nismo neki blaznega naredili, se kar grdo sliši, malo bomo dvignili gain, v vsakem primeru za ene 4-5 dB-jev, ampak nismo enega takega nerodnega konička smo naredili po zvoku. Najprej predlagam, da frekvenco
dvignemo na 650, pa na plus nič ena pet CV, potem dvignemo malo feedbacka in zelo veliko veta, zelo veliko prisotnosti tega delaja. Se pravi, glavni delay, zamik časa, moramo tudi malo ali v levo ali v desno, spremeniti milisekunde glede na vhod. Pa predlagala bi še, da tukaj izberemo tretji modul, tretji modul delaya. Zdaj pa, da bi še vedno nismo dobili zvočno neke zanimive zadeve, da bi pa bila zadeva zanimiva, jo moramo še malo filtrirati in bomo zdaj naredili neke vrste feedback loop skozi neke vrste povratno zanko skozi filter. Bomo dali v input od filtra desni output od delaya, potem bomo pa bandpass filter peljali nazaj v delay. Zdaj, če razumete, kaj smo naredili, smo en output smo peljali v delay in potem nazaj feedback loopali v filter. Seveda, cutoff bomo malo dvignili, pa tudi rezonanco bomo malo dvignili. No, zdaj pa smo dobili mogoče že mečkam bolj zanimivo zadevo, ko jo lahko odpiramo pa zapiramo. Pa tukaj dobimo tudi neko dost crunchy, neko dost tako rezonančni ščepec ali pa tako imenovani lesket, ki pride zraven kika. Pa če zdaj to zraven s kikom poslušamo, se lahko sliši kar zabavno. Seveda bi lahko s kakšnim low pass filtrom tudi modulirali posamezne, recimo frekvenco tega filtra. Pa recimo damo v CV filtra dokaj hiter LFO. Malo dvignemo tukaj na 14-15 Hz, da nam malo filtrira. Pa če gremo tukaj nazaj na 650, pa to rezonanco lahko malo dvigamo. Raznolik učinek dobimo tudi s spreminjanjem tega modula za mik, za delay. Tale kar močno rezonira, ne? Ampak ta je kar tak zanimiv čriček, ki se malo nabere, ne, v tem feedback loopu, ki smo ga naredili skozi filter. Pa tale mogoče premočen, pa izberemo kar tretjega, da bo najbolj lušten. In to potem v živo lahko spreminjamo. Pa na naslednje poglavje, in sicer hi-hat, da dobimo odzgoraj neke take šumeče zadeve, ki zdaj imamo narejen sam tako imenovani poden. Pa ponovno zberemo gate sequencer, istega, kot smo ga že imeli, ampak malo pogledamo, katere udarce smo izbrali pri zgornji brci in poskušamo recimo izbrati tiste, ki jih odzgoraj nimamo, ne. Ravno takrat, ko nimamo kika, izberemo sekvenco za hi-hate. Kot sem prej omenila, lahko obravnavamo dva različna outputa, se pravi, da obravnavamo to prvo vrstico kot en gate, pa potem to
tukaj smo razdelili 2x23 in to tretjo vrstico kot output. Tako da bomo imeli dva razdeljena gata. Malo poskušam naklikati, da bo malo bolj zanimivo. Pa predvsem te prve ne smemo imeti izbrane. Zakaj je izbrana? Za hi-hat bomo uporabljali nek modul, ki mislim, da smo ga že imeli. In mu peljemo v levi in v desni trigger, mu peljemo prvi gate in tretji gate. In potem vzamemo mogoče kar ta hi-hat, pa kar pogledamo, kaj smo naredili. Mogoče bi lahko ta clock, ki smo ga nastavili, je sicer fino, da je ves štiričetrtinski, ampak lahko mu pa naredimo vseeno en tak mikro zamik, zaradi tega, da ne bojo stvari preveč predvidljive in to naredimo s tako imenovanim swingom, se pravi, da je čisto majčken zamika. In nastavimo swing v tem drugem kloku na plus 16 in potem uporabimo ta klok 2 za sprožanje sekvencerja, drugega sekvencerja, pa seveda tudi reset povežemo. In v tem primeru nam bo že prišel prav ta reset bumbek, da se nam zdaj vse stvari na isto poravnajo, na isti prvi bit poravnajo. Mogoče je malo tečen tale. Hi-hat, zato mu majčken spremenimo čas razpadanja, decay time. Zelo tak pločevinast ali tako nekaj tak zelo, zelo neprijazen, zato tega momentu še dvignemo, vič ravno ne. Mogoče ga pustimo kar visoko frekvenčnega. Seveda se v živo lahko s tem še igramo, da se bo potem spremenil. Fino je, da hi-hati niso čisto preglasni, pa tudi ne previsoke frekvence, ampak fino je, da nekaj, ja, tole bo pa že boljše, da je malo bolj tak šumek. Mogoče na plus 80% sem ga dala. Zdaj, da bi še en akcent dobili od tega hi-hata, bomo temu dodali še tako imenovani šum, ki ga bomo peljali v filter. Predlagam filter tangens, ki ima tudi cutoff, rezonanco in drive. In potem ta noise peljemo v low-pass filter. Seveda, če gremo zdaj v output, bomo dobili samo odprti noise, zaradi tega je fino, da ga filtriramo še z nekim VCO-jem, mislim VCA-jem. In vzamemo kar ta privzeti modul VCA-ja v VCV-ju in upeljemo filter v input. Output bomo pa še malo filtrirali in tukaj bomo tudi dobili ta, malo me mede, malo preveč naporan rasel tale tik, preveč repetitivem, pa ga bom mečkano spustila dol. V glavnem, ta
Šum bomo še filtrirali in najprej vzamemo eno Attack Decay ovojnico in še eno reč, ki se ji reče opresor in je funkcionalno, deluje kot kompresor. Temu moramo pošiljati tako imenovani key audio input in predlagam, da ga sinhroniziramo z kick all od tega kika, ki smo ga naredili, in da nam bo pravzaprav ta kik moduliral, kako se nam bo reč obnašala. Attack Decay ovojnico v VCA, zaradi tega, da nam bo ta sproščala. In sicer bomo dali trigger od tega swinga clock 2, da nam istočasno z malo zamika, kot smo nastavili hi-hat, nam bo tudi sproščal ta noise. Output pa gre v output VCA-ja pa gre v input opresorja, ki deluje kot kompresor filter, in potem grem iz outputa v naš mikser. Malo bomo morali gain tukaj dvigniti, da se bo to slišalo. To je tako, kot neko tapkanje zveni, kar je kar zabavno, pa poslušamo vse skupaj. Kaj pa lahko majčkeno spremenjamo, zaradi tega, da malo tega šuma več pride noter, oziroma da je malo daljši, pa tudi ta čas lahko precej, čas tega triggerja lahko tudi precej odpiramo. Igramo se lahko seveda tudi z rezonanco, pa z drivom, kar nam naredi še malo bolj tapkajoči zvok. Dal malo dol, pa se spravimo zdaj na naslednjo funkcijo, kar nam manjka še, je nek fin debel bas. Za ta bas bomo vzeli en malo drugačen sekvencer, kot smo imeli tukaj zgor, sekvencer, ki mu lahko nastavimo melodijo. In ponovno bomo uporabili kick-all, da se spoznamo, kaj vse lahko dela. Ne proizvaja samo kika, ampak lahko tudi proizvaja kar lušten debel bas. Najprej damo trigger notri, ponovno damo trigger iz clock 2, se pravi malo swingan, malo spremenjen trigger. Isti clock damo tudi v sekvencer, pa isti reset. Ok, zdaj pa izberemo neko naključno ali manj naključno melodijo. Jaz predlagam, da za začetek ne izberemo preveč tonov, recimo mogoče 5, mislim, da so vsi vezani na g-molsko lestvico, ki sem jo omenjala prej. To si lahko majčkeno pogledate v teoriji glasbe, tako da boste vedeli, kjeri toni skupaj pašejo. Si gremo kar poslušati, kaj smo naredili. Iz outputa gremo v tune od tega kikola. Mogoče lahko kar poskušamo poslušati, če se nam bo še kaj slišalo. Nekaj se nam sliši, ampak recimo, da še nismo čisto zadovoljni. Najprej ga uglasimo na isto
na isti ton, kot smo imeli tudi pri zgornjem kikolu na 65, 275. Malo dvignemo čas razpada in nam je, bolj ko dvignemo čas razpada, bolj je ta zvok kosmat in debel in globok. Čisto malo dvignemo čas in dokaj veliko dvignemo ton, se pravi, da ni tako globok, ampak malo višji. To seveda lahko v živo tudi spreminjamo. Zdaj pa, da bi ta zvok bil še malo večdimenzionalen, bomo pa ponovno uporabili Tag ovojnico in zgoraj omenjen kompresor, ki se mu reče opresor. Gremo v input iz kikola, ki ponovno damo isti klok, kot smo ga, klok 2, kot smo ga uporabili tudi za samo sprožanje tega sekvencerja. In potem, ker s tem vplivamo na obliko tega basa in dobimo že malo bolj ekspresiven, recimo, bas. Pa lahko bi mogoče vplivali tudi z envelopom na to, pa bom pogledala, kako bi to delovalo. Trigger bomo dali iz kompresorja ven. Mislim, da bo to to. Lahko tudi malo še senzitivnost tega kompresorja spremenimo, pa predvsem moramo spustiti tag pa release čas skoraj čisto do konca. Zdaj, nekaterim je to všeč, nekaterim ni. Mogoče vam je všeč bolj čisti bas, kot smo ga imeli prej, ampak to je recimo ena variacija obdelave. Zdaj bi pa predlagala, da ga še, da tudi tega malo akcentiramo z neke vrste zadevo sinkamo s tem istim, oziroma sinkamo z glavnim klokom, ta delay, in potem gremo iz outputa v levi in desni input filtra, ker imamo pač stereo filter, in potem stereo filter lahko peljemo v levi in desni kanal. Kanal zdaj moramo seveda odpreti. Smo dobili še malo bolj ploskajoči zvokec, ki ga seveda lahko tudi oblikujemo s tem, da mu malo dvignemo čas zamika.
pa distortion, pa se s tem tudi seveda lahko uživo igramo, zdaj mogoče malo preglasen glede na ostalo, malo zbrišemo. Lahko se tudi s frekvenco igramo, ker dobimo še malo bolj zabasirano zadevo, to je potem povsem vaša estetska preferenca. Toliko za danes, predno končamo, bi vam pokazala še eno zadevo, ki mislim, da jo še nismo imeli in ki pritiče temle mikserju. Ta mikser ima tudi eno razširitev oziroma extension, kjer lahko v ta extension mix master recimo napišemo v iskalnik in dobimo tukaj AUX spender, se pravi razširitev AUX-ov, torej povezav, kjer se avtomatično pomapira to, kar smo shranili tu. Vidite, da se odziva, recimo, če bi tu kik napisala, se bo tudi na tem kanalu to prikazalo. Za kar je ta razširitev zelo fina, deluje tako kot drugi mikserji, torej da mu lahko recimo v ta rdeči AUX peljemo nek filter in potem nam ni treba nič povezovati v te kanale, ampak samo s tem gumbom ta filter lahko odpiramo. Pa si kar pogledamo recimo eno od, recimo tale bo primeren kanal. Pa damo recimo tukaj nek tak zelo očiten, kičast delay, recimo tale. Pa mu peljemo AUX output, AUX input. Zdaj se bo na vseh teh rdečih gumbkih bomo lahko dodajali ta delay. Se pravi, da nam delaya ni treba za vseh 8 kanalov posebej naklikati, ampak vse preko enega samega modula lahko upravljamo z istim delayem 8 kanalov. Se pravi, tu imamo 5. kanal. Pa zdaj odprem lahko ta delay na tem kanalu, lahko pa recimo bi pa tudi na 6. kanalu isto tako odprla. To je mogoče zanimiva funkcija za razmišljati za nadaljne. Toliko od mene za danes. Jaz upam, da boste uživali v teh malo bolj plesnih ritmih. Z vsemi temi nastavitvami, ki smo jih obravnavali, se seveda lahko igrate, lahko spreminjate ritemček, pa čisto vse druge parametre.